V zadnjem poglavju pri vrtilni količini si bomo pogledali pa fiziko pri vrtavki. Vrtavka. Zdaj, to, ne, tukaj bi se lahko na dolgo in široko pogovarjali, mi si bomo samo ne preprosto še primer pogledali in sicer nas bo zanimalo, kako bi izračunali tako imenovano precesijo. Pod posnetkom pa imate tudi en eksperiment z kolesarskim obročnikom, kolesom, kjer je ta precesija pač demonstrirana. Torej, vzamemo si tole zadevo, skratka vrtavka, recimo, da je podprta v tej točki. In zdaj tole bomo, to naj bo navpična os. In tule imamo tako zadevo. Potem imamo recimo en tak nek disk. Še takole. To vrtavko zavrtimo okoli. Originalno jo zavrtimo okoli, recimo, da te osi. Tako. Temu bo pripadala frekvenca omega. Temu bomo rekli lastna os te naše vrtavke. Tole pritrdišče, tukaj fiksno os, okoli katere bomo računali navore in vse, dajmo označiti z O. Zdaj, če sile še narišemo na tole vrtavko, tukaj bo delovala sila teže, F, G, in razdalje od težišča te vrtavke do pritrdišča, dajmo, da to označimo z L. Ta kot, ki ga oklepa vrtavka z navpično osjo, pa dajmo označiti z beta. Ok, in zdaj dajmo zračunati navor okoli točke te fiksnega pritrdišča, kjer je vrtavka speta tako, da je čim manj trenja tukaj, tako da se čim dlje časa vrti. Dajmo navor okoli te točke O zračunati. Navor okoli točke O je kaj? Dobro, zdaj masa gravitacijska sila teže krat ročica, to se pravi krat L, to je beta, to je beta, to se pravi L krat sinus beta. To je navor. No in zdaj, če napišemo Newtonov zakon za vrtenje okoli te fiksne točke, imamo to. Kako pa kaže navor, kaj pa smer navora? Smer navora, bom to tukaj ob strani narisal, kaže v naš list papirja. To je enako navoru. Zdaj, če je, videli bomo v naslednjih minuti dveh, da bomo poleg tega vrtenja in te kotne hitrosti bomo nujno morali imeti še tudi vrtenje v tej smeri, skratka tale zadeva bo precesirala naokoli. Dobro, skratka nekaj takega. Z kotno hitrostjo, ki jo bomo izračunali, omega, in tej kotni hitrosti bomo rekli kotna hitrost precesije. Tako da tale vrtavka, pa zdaj, če si tole mislite, ne vrti se takole okoli svoje osi, to, kar bomo pa zdaj poračunali iz te enačbe, bo pa, da se še tudi vrti tale os tako naokoli. Pričemer bo hranjala tale kot beta z navpičnico in temu bomo rekli precesija in frekvenca precesije. To frekvenco precesije bi zdaj radi izračunali. In zdaj, če je ta hitrost vrtenja omega dovolj velika, potem bo vrtilna količina
kazala skoraj da povsem v tej smeri. Ne. Nič, ker bo sicer odklonjena iz te smeri, zaradi tega, ker imamo tudi vrtilno količino, zaradi tega te majhne omega, ampak če ta stran se namenite, ta vrtilna, ta, to, ta, ta omega dovolj velik, bo vrtilna kazala približno v smeri omega. Spravi, gama je približno v smeri omega, ne, in je velika koliko po velikosti? Ja, je pač kar vztrajnostni moment okoli te osi, dajmo označiti to za J1 krat omega. Ta J1 je vztrajnostni moment okoli te simetrijske osi. Okoli simetrijske osi te naše vrtavke. In zdaj bom to enačbo napisal v bistvu v taki diferencialni obliki. To se pravi, d gama v nekem času bo enako navoro krat dt. In zdaj si, dajmo si tole sliko, zdaj, pač navor deluje v naš list papira, zato si dajmo tole sliko narisati v tlorisu. Tako da bomo lažje ta smer navora narisali. Tole zdaj plašč stožca, po kateri bo tale omega oziroma bo tale vrtavka plesala, zdaj bo, je pač nek krog, ko to zgoraj narišem. To je ta navpična os. Vrtavka je nekje tukaj, recimo. To pomeni, da zdaj lahko narišem tudi mogoče z oranžno. To je zdaj gama pravokotno. Gama pravokotno je kaj? To je zdaj je projekcija gama na ravnino x, y. Skratka, na to ravnino, v kateri to rišemo. To je zdaj x, to je pa y os, z je pa navpično. Tu je pa z os takole, ne, smo imeli koordinatni sistem. X, y, z. To je za gama. Navor kaže zdaj takole. To je navor. To se pravi, da se bo v nekem majhnem časovnem intervalčku dt se pač more d gama, to se pravi ta projekcija, ne spremeniti v tej smeri. To pomeni, da bomo malo kasneje tale gama kazal tole, v to smer. D gama je pa ta razdalja. D gama. Zdaj, tu mi ni treba pisati d gama pravokotno, lahko bi tudi pisal d gama pravokotno, ampak ta navpična komponenta game se pa ne bo nič spreminjala, ker v tej smeri ne deluje noben navor, ne? Ker ta navor bo vedno deloval samo v x, y ravnini. To se pravi, s časom se bo ta navor, ta modra puščica v bistvu samo vrtela tako okoli. Aha, če je pa to, ne, pa jaz lahko na levi strani tukaj napišem naslednjo stvar. Aha, se potem je pa d gama enak temu, ne, dajmo zdaj tole reči. To označi recimo kot d fi. D gama je zdaj dolžina tega loka. Dolžina tega loka je pa gama pravokotno krat d fi. Ne, se strinjate? Pa omer krat kot, vmesni kot. Ok. Ampak po drugi strani pa vem, da je, kaj je zdaj d fi? D fi po dt časovni odvod tega kota, to pa ni nič druga kot kotna hitrost veliki omega te moje precesije, ki bi jo rad zračunal. To je pa veliki omega. Tako da zdaj iz te enačbe lahko to pišem, aha, veliki omega je d fi po dt, ampak d fi po dt je pa, dobro, zdaj to sem malo grdo pisal, ne, to je vektor, to je vektor, na levi strani sem pisal samo velikost, ampak velikosti tega vektorja, ne, d fi deljeno z dt je pa m deljeno z gama pravokotno. Velikost m deljeno z gama pravokotno. Kaj je pa to? Velikost m imamo tukaj,
mgl sinus beta. Koliko je pa gama pravokotno? Samo to tukaj napisati. Pravokotna komponenta gama je pa kaj? Ja, zdaj, če je gama, celotna gama, kje smo imeli j, 1 krat omega in kaže takole, bo projekcija na to x, y ravnino, to krat sinus beta. To se pravi j, 1 omega sinus beta. Sinus beta se nam pokrajša in dobimo našo končno enačbo, ki smo želeli zapisati. Frekvenca precesije je enaka števcu, imamo ta mgl, od spodaj pa j1 krat omega. To bomo počrtali in temu pravimo frekvenca precesije. Krožna frekvenca precesije. Poleg te precesije, ne, skratka, če imamo zdaj vrtavko od zgore na vzdol, če gledamo, vrti se tako za frekvenco mali omega, vrti se tako na okoli za frekvenco veliki omega, to je frekvenca precesije. Lahko se pa zgodi to, da poleg tega, da se na okoli precesira po plaščo stožca, še mičkeno niha na vzgor in na vzdol. Temu pravimo notacija. Tako da bom tukaj dodal še, ne, da imamo lahko tudi notacijo. Lahko imamo tudi tako imenovano notacijo. To mogoče damo počrtati z rdečo, skratka lahko imamo precesijo, lahko pa tudi notacijo, ne, ki je začeli. Na tej sliki risov bi notacija bila pač nihanje takole, ne, z neko frekvenco poleg tega gibanja okoli lastno osi in poleg gibanja na okoli. In ta precesija, ne, recimo kot komentar tukaj, se izkorišča pri slikanju z jedrsko magnetno resonanco. Mogoče bomo tako dali. Precesija se izkorišča na primer, ne, pri jedrski magnetni resonanci. Magnetni resonanci. Tam je ta vrtilna količina pride iz tiste inherentne lastnosti osnovnih delcev, torej spina, in potem, ko ta spin poleg tega, da ima lastni delci spin, imajo tudi magnetni moment in potem, ko ta magnetni moment precesira, lahko zaznamo ustrezno magnetno polje v tuljavah in s tem potem lahko ali delamo raziskave snovi, ne, v kratici temu potem rečemo NMR, Nuclear Magnetic Resonance, angleščina, v medicini pa potem temu rečejo MRI, Magnetic Resonance Imaging. In je zdaj zelo uspešna diagnostična metoda. Lahko se še pogledamo tukaj tak primer vrtavke. Ne. To se pravi, to je za naša vrtavka. Če tole vrtavko zavrtim, se bo pač gibala nekaj časa. Zdaj, zrad trenja se slejko preostavi. Mogoče pustimo zdaj tole vrtavko. In zdaj vidimo, tole gibanje pač sestavljeno. Ne. Vrtenje okoli lastne vsi. Potem še mičkeno tako na okoli precesira. Dobro, zdaj tale vrtavka ni fiksirana pri fiksnem osišču, zato še malo pleše na okoli. Mogoče jo pustim, dokler se ne ostavi. To bomo videli. No, medtem ko to čakamo, mogoče. Skratka, to je zdaj vrtilna količina. Bila. Zdaj, vrtilna količina je mogoče najbolj kompleksno poglavje pri mehaniki. Tako da zdaj recimo, takrat, ko smo na, šli v podrobnosti, kot je recimo tenzorstranjstnega momenta, tistega, tiste bolj nek advanced topic, bom rekel, ne, recimo za tiste, ki želijo boljše razumeti 9-10 ocene,
večino časa pa bomo shajali, ne, ostali pa lahko shajate, če hočete, brez tega tenzorja stranjstnega momenta. Pač zapomnite si izraz za vrtilno količino za točkasto telo, za vrtenje okoli fiksne osi. Zdaj tisti skalarni tenzor strajnostni moment in predvsem pač gibalna enačba, ne? M je enako odvodu vrtilne količine po času, ter posebni primer, kadar navorjev ni, takrat se vrtilna količina ohrani, kar smo videli, je veliko krat koristno. Plus pač kinetična energija, ki je pač j omega kvadrat polovici, nam tudi veliko krat koristi. Dobro, zdaj, ta vrtavka se noče ustaviti, jo bom jaz kar ustavil. Tako, to je vse o vrtilni količini.